Že nekaj let v pozdrav pomladi po temenici spustijo ladjice oziroma tako imenovane gregorčke, ki jih izdelajo sami. Dogodek je namenjen predvsem otrokom. Kdo je naredil ladico? Oči. Pa sta kaj pomagala? Ja. Kakšna pa je bila ladica? Beja. Kaj sem gost, sem nabrala malo rastlin, pa sem jo z lepilom prilepila. Pa eno tako škatlo smo razrezali, pa je bilo tako malo pokončen. Dogodek je tako namenjen ohranjanju starih običajev, druženju in spodbujanju kreativnosti otrok. To so večinoma ladice iz razgradljivih materialov in na ta način tudi že mlajše generacije in njihovi starši skrbijo za okolje in naravo, kar je pa tudi zelo pohvalno. V društvu, ki ta čas šteje 12 članov, sicer pripravljajo več tradicionalnih dogodkov, kot je na primer kresovanje pred praznikom dela, vsako leto pa sodelujejo tudi na prireditvi iz trebanjskega koša.